Kako ti bo všeč film? Odlično, odlično. Sploh kam lahko reče, da je prej iz šole hodil, zato da je šepal drte in kurov, tako da sem se mačkan našel v tej stvari. Najljubši part verjeten Aptos, ne tebe, ki si builder? Aptos je kul, ampak jaz sem itak pozoren na šepe pa na zemljica, tako da tudi vse ostale stvari so bile kul, tako da tudi treli v Nepalu, po moje bi bili enkrat za jih pogledat. Ne. Tako, kaj gledaš, verjetno tudi drte malo boljš gledaš. Je to mogoče najboljši dirt part, kar smo videli v teh filmih? Vsak film ima dirt part, ne? Ja, vsak film ima dirt part, samo pač Aptos je tak malo mainstream, ne? Jaz imam raje te malo bolj skrite, gozdne situacije, ki se ne vidijo povsod, pa potem kdaj na YouTube ali pa na Vimeo, kaj vam pride kratkega in sladkega, tako da je dober, no? Pa okay. Fant je povejo, kaj zanimivega, tako da. Okay. Kar kur. Kukor ponovati izpade, ko je oglaševanje ful velik, ne? Po izpade dosti film lame, ampak tale je bil pa kar konkretno. Teli heli shotsi iz downhilla so bili kar the best, pa sploh te epic scene, trail ridinga, the best, res. Moram reči, da so se kar potrudili, pa furanje, pa kaj ne rečem, kaj pa dobro. To je že pretiravanje nek, ampak res dobro zgleda, tako da the best. Najljubši part? Downhill itak, ker že sam downhill furam, ne, drugače pa Švica, mi je bila čisto top tamle gor po Alpah, the best, takele scene me navdušujejo, ne, drugače pa itak cel spot, pa spoh zadnja scena od tegale Graham Agassiz, ali kaj je že, top, res super, tak trail, velike klele je bilo pa odlej, kaj pa da. Naredim. Jo, delam na tem, ne, če bom kdaj lopatko takole v nekaj padl. Kako ti je bil všeč film? Fajn je bilo, kot vedno, ne, End Hill ne razočarajo. Malo je edino bolelo gledati slike z Kanade. Ampak bom kmalo tam spet čez en mesec. Najljubši part, Whistler? Pa jo, vsi so bili dobri. Semenak, Utah, Kalifornija, sami dobri parti. Peleš letos pred sabo v Kanado? Ja, najverjetne. Ali te čaka že tam kaj še? Ne, bom verjetno peljal, sicer ne vem še kjerega, najverjetne All Mountain, da še malo gonim. Super. To je zelo šok. Kvaliteten, romantičen moment glede teh... Kot reče, kot. Super, moram reči. Najljubši part? V Indiji z otroki. V Nepalu. V Nepalu. Dobro, Indija, Nepal. Vse smo blizu. Jo, ne? Malo se je zavleklo, bi rekel. Ne? Kdaj je bilo prvič? 2011? Mislim, da je jesen 2011. Ja, je bilo jesen 2011. Polje je bilo bike park otvorite 2012, zdaj pa poletje 2012, ne. Pred poletjem, no. Se pravi, kaj za ten mesec, maj, junija. Bo, junija bo. A lahko je eno podporo, prosim, za switch? Bo, junija bo, bo. Ej, a si dobil kakšno inspiracijo, da najboljš zdaj slučajno, ko si videl Strength in Numbers, celega switcha na novo snimati. Ne. V bistvu ena ideja so dokaj podobne, ne. Tako da smo Slovenci vodilni v tem. Mogoče so pa oni tvoj material videli kje? Kak če? Mogoče so oni tvoj trailer videli. Ja, nikor se ne ve, ne. Ja, bo ziher, bo leto se poleti, bo sigurno, ne.